Končna postaja papeževega obiska Albanije je bil center Betanije. Ob zahajajočem soncu so ga tam pričakali številni otroci s posebnimi potrebami ter drugi oskrbovanci na invalidskih vozičkih skupaj z osebjem centra. Iskrena hvala za vaš obisk v našem centru. Molimo za vas, kajti tako bo vaš blagoslov ostal z nami vse življenje. Ostanite blizu nas, je papeža pozdravil in nagovoril eden od predstavnikov centra, ki skrbi za zapuščene in bolne otroke. Ci resti vicino e le vogliamo tanto, tanto bene. Scusi l'emozione. Papež Frančišek je v nagovoru v cerkvi svetega Antona Padovanskega, zavetnika centra Betanija, omenil veliko delo, ki ga upravlja center proti trpljenju otrok. Pojasnil je, da takšni kraj, kot je ta, potrjujejo, da je vera postala konkretna karitativna ljubezen. Questa fede, ki opera nella carità, ta vera, ki deluje po karitativni ljubezni, premika gore mlačnosti, nezaupljivosti in apatičnosti ter odpira srca ter roke, da delajo dobro in ga širijo naprej. Po teh ponižnih in preprostih dejanjih služenje najmanjšim se prenaša dobra novica, da Jezus vstal in živi med nami. Papež Frančišek je dejal, da lahko kristjan zavrne maščevanje in se z dobroto približa Bogu. Po dobroti mislimo kot on, vidimo resničnost našega življenja, je dejal papež. Il bene paga infinitamente di più del denaro. Dobrota neskončno bolj poplača kakor denar, ki je razočara. Vsi smo bili ustvarjeni, da bi sprejeli Božjo ljubezen ter jo naprej podarjali, ne pa merili vse na osnovi denarja in oblasti, ki je nevarnost in ki lahko vse ubije. Ob sklepu nagovora je sveti oče dejal, da je skrivnost uspelega bivanja to, da ljubimo in se z ljubezni podarjamo. Pred odhodom na letališče je papež Frančišek centru podaril kip svetega Antona Padovanskega, ki je zavetnik centra. Pred odhodom iz centra Betanija so svetemu očetu otroci zapeli pesem, s katero so se mu zahvalili za njegov obisk.